Dragi prijatelji, gledalci in poslušalci televizije Exodus, spet smo skupaj, danes 14. In gremo naprej v spoznavanju Jezusa. Predpostavlja se, da vsi, ki poslušate, v glavnem poznate evangelij, v glavnem. Zato ne bomo zdaj to podrobno razlagali. Ampak gremo naprej v čas, ko bo Jezus dal za nas svoje življenje. Začenja pa se to z zadnjo večerjo. To še ni trpljenje, je pa neke vrste uvod v trpljenje. Vsi štirje evangelisti o tem pišejo. Ne gre za to, da pridemo do novih spoznanj, ampak zato, da ta dogodek zadnje večerje podoživimo, kakor da se tiče nas, ker se dejansko nas tiče, da odrinemo na globoko, da odkrijemo duhovno bogatstvo zadnje večerje. Zato mu ne pristopamo z očmi radovedneža, ki lovi zanimivosti, a to pa nekaj zanimiva, ne. Tudi ne z očmi kritika, ki bo presojal, to je v redu, to je ja, to pa ni. Tudi ne z očmi učenjaka, ki raziskuje, da pride do nekih zaključkov. V tem primeru bi zgrešili smisel in pomen tega premišljevanja. Namen je osebno srečanje z Jezusom. Pristopamo mu z očmi človeka, ki vanj veruje, ki ga ima rad, ki ga ljubi, ki se želi z njim čim bolj povezati. Duhovne vaje niso šola, ki pripravlja na izpit, ne. Ampak, ki pripravlja na osebno srečanje z Jezusom, da se z njim pogovoriš, ga skušaš razumeti, ga občuduješ, zasleduješ njegove misli, spoznavaš njegove nauke z namenom, da bi ga čim bolje razumel. In pa, da bi se ravnal po tem, kar on uči in želi. Da bi odril na globoko in tako zajel slikovito vzeto čim več rib. Apostoli čutijo, da Jezus nekaj pripravlja, ne vedo pa kaj. Ozračje je slovesno, nabito s pričakovanji. Prisluhnimo najprej pripravo Luka 22. poglavje. Luka 22. poglavje. Prišel je čas, ko je bilo treba žrtvovati velikonočno jagnje. Jezus je poslal Petra in Janeza in jima rekel, pojdite nam pripravita velikonočno večerjo, da bomo jedli. In tako sta šla in tako pripravila vse, kar je bilo potrebno za velikonočno večerjo. Jezus pokliče Petra in Janeza. Da ima navodila. V tej izbiri lahko vidimo simboliko, močno simboliko. Najprej Petra. Peter je, kot ga poznamo iz drugih odlomkov, praktičen človek. Človek življenja. Hodi po tleh, gleda, posluša in dela. On je predstavnik vseh tistih, ki danes ali skozi stoletja skrbijo za prostore, kjer se odvijajo naša bogoslužja, predvsem svete maše. Je predstavnik arhitektov, inženirjev, gradbenikov, ki te prostore najprej načrtujejo, potem pa gradijo,
ustvarjajo, je tudi simbol umetnikov, ki opremljajo, oskrbnikov, ki jih varujejo in obnavljajo. Vseh tistih, ki cerkve čistijo, čistilke in krasilke. Tudi šivilje in vezilke, ki izdelujejo oltarno opremo, prte in bogoslužna oblačila. Je predstavnik zlatarjev, ki oblikujejo mašne posode. Pevcev in organistov, ki dajo pečat slovesnosti. Tudi pritrgovalcev, ki po svoje prikazujejo prazničnost. Liturgistov, ki predpisujejo, kako naj obredi tečejo. Cerkovnikov, bralcev, ministrantov in tako dalje. Peter predstavlja vse, ki skrbijo, da je obednica primerno pripravljena in da bo večerja potekala prijetno in dostojno. To je torej Peter. Kaj pa Janez? Janeza poznamo, da je duhovni mož. Njegov evangelij je duhovni evangelij. Predvsem začetek, ko govori o Bogu, ki se je učlovečil o Jezusu, ko umetniki predstavljajo evangeliste, je Janez predstavljen kot orel, ki se dviga v višine. Apostol Janez je duhovni mož, se dviga v višine bližino Boga. Višine ali pa z drugo besedo globine. Zato predstavlja ljudi, ki grejo v cerkev zato, da bi v molitvi, premišljevanju, tišini, pa tudi v petju, zbranosti, poglobljenosti, skupaj z brati in sestrami doživeli Božjo bližino. Občutek svetega, nadnaravnega, skrivnostnega. Marsikdaj sem slišal, ko je kdo rekel, ko gremo v cerkev, pa ni nikogar notri, pa sem četrt ure ali nekaj minut v cerkvi, čutim, da se me je dotaknilo nekaj lepega, notranjega, duhovnega, kar me pomiri, kar mi da notranje veselje, pa upanje, da grem z večjim veseljem naprej. To je Janez. Za Jezusovo večerjo je treba pripraviti prostor, okolje, ja, ne samo to. V sebi pripraviti čut za sveto, da bomo lahko mogli iskreno poslušati, kar nam govori duhovnik po povzdigovanju, ko zapoje skrivnost ver, da bi reč čutili, to je neka skrivnost, nekaj svetega, nekaj, kar nas dviga višje, kot smo. To je Janez. Zato Jezus izbere Petra in Janeza. No, potem pride pa zanimiva epizoda, če tako rečemo, ki opisujemo samo Janez. Prebrali bomo umivanje nog. Janez 13. poglavje, 4 do 15. Jezus je vstal od večerje, odložil vrhnje oblačilo, vzel platno in se opasal. Nato je vlil vode v umivalnik in začel učencem umivati noge in brisati s platnom. Pride k Simonu Petru, ta mu reče, Gospod, ti boš noge umival. Jezus je rekel, tega, kar delam, ne razumeš, razumel boš pozneje. Peter pravi, ne boš mi nog umival, nikoli ne. Jezus mu reče, če te ne umijem, nimaš deleža z menoj.
Simon odgovori: Gospod, potem pa ne samo noge, ampak tudi roka in glavo. Ko jim je umil noge, je vzel vrhnje oblačilo, spet prisedel in rekel: Razumete, kar sem vam storil? Vi mene kličete učitelj in gospod in prav govorite, ker to sem. Če sem torej jaz, gospod in učitelj, vam umil noge, ste tudi vi dolžni drug drugemu umivati noge. Zgled sem vam namreč dal, da bi tudi videli tako, kot sem storil jaz. To je nekaj čisto nepričakovanega. In zato se ne čudimo Petru, ko se je branil. Ne boš mi noge umival. Kdo pa sem jaz, kdo pa si ti? Tudi drugim apostolom ni šlo kar tako v glavo, ampak izmikali so se nazadnje pa popustili, ki Jezus ni dal oporekati. Lahko se vprašamo, kako bi se mi obnašali v tem okolju, če bi bili na mestu katerega od teh apostolov. Prosimo Jezusa, ko gremo k maši, naj nam omije dušo, srce, kakor je umil Petru noge, da bi bili pri njegovi sveti maši čisti ali vsaj očiščeni. Na koncu Jezus pravi: Zgled sem vam dal. Kako razumeti ta zgled? Kako ga razumeti? Jezus se ne ponižuje, ker pravi: Vi meni govorite, gospod in učitelj, to tudi sem. Torej, kljub temu, da sem to, sem vam to storil. Ampak treba je vedeti, Jezus ni vsak dan umiva apostolom noge. Ampak enkrat v 3 letih, kar so bili skupaj. Enkrat. Tudi nam ni treba tega zgleda posnemati dobesedno. Dobesedno umivati noge in to vsak dan. Ampak, če bi to delali, bi spravili v zadrego sebe. Če jaz predstavljam sebe, da bom zdaj nekomu rekel, čuj, jaz ti bom umil noge. Posebno, če se lahko sam to naredi. Bom spravil v zadrego njega. Tudi sam ne vem, kako bi se do tega odločil. Torej, ne spravljati za svojo ljubeznijo ljudi v zadrego. Ne. Pač pa, lahko se zgodi, da pride trenutek, ko je neko delo zelo ponižujoče, pa nikogar ni, da bi ga naredil. Ali pa tudi, če kdo je. Ali se jaz čutim previsokega. Ne, to pa jaz ne bom delal. Ne bom. Ni dela, ki je za ljudi, ki bi bilo ponižajoče, da bi rekel, ne, to ni za mene. Če pa kdo tako reče, pomeni, da je šel Jezus zgled mimo njega. Mimo. Nisi ga razumel. To se zgodi predvsem, če imamo v hiši bolnika. Za bolnika treba včasih narediti delo, ki človeka ponižuje. Ampak te ne ponižuje, ampak dokazuje ljubezen. Dokazuje, da si razumel Jezusa. En primer, ki pa ni tako močen, ampak se ga spomnim. Mi, duhovniki, ali za druge ne vem, jezuiti, redovniki, si v glavnem sobe sami urejamo. Sami. Tudi jaz urejam. Zjutraj, ko pridem od maše, uredim sobo. Ampak verjemite mi, včasih se mi ne da. Ne da se mi. In tako, ko sem nekoč s nekim uporom to delal, sem se spomnil, da sem bil v Šmarjeških Toplicah in tam so bile sobarice, ki so nam čistile oziroma pripravljale sobe. To je tako, če si gost, to one naredijo.
In se spomnim tiste, ki je mojo sobo urejala, sem se par besed z njo pogovarjal tu in tam. Njena služba je že 30 let, se 8 ur na dan pospravlja sobe. Pa sem si mislil, ko sem jaz pospravljal svojo sobo. Glej, ta žena 30 let pospravlja sobe, 8 ur na dan. Ti pa ne bi to svojo sobo pospravil. Kakšen gospod pa si ti. In od takrat naprej me ni več problem. Ne, da sebe postavljam zdaj za neki vzor, ampak povem iz življenja, tako je. Ni dela, ki bi bilo za človeka poniževalno, če je v službi bližnjega. In tako tudi tu obrnemo Jezusovo besedo, kateri so zadnji, bodo prvi, kateri prvi so bodo zadnji. Torej, to je ta Jezusov zgled. Potem pride pa večerja. Opazujemo apostole, ki sedijo pri mizi. Jejo velikonočno jagnje. Poslušamo jih, o čem se vse pogovarjajo. Gotovo o doživetih zadnjih let. Odkar so skupaj z Jezusom. Vsako leto večerja podobna, ampak danes kakor da nekaj posebnega. Jezus je nekako slovesen. In je že to, da jim je noge umivalo nekaj posebnega, pa občutek imajo, da še nekaj pripravlja. Kaj le? In Jezus se vdigne in reče, srčno sem želel to velikonočno jagnje jesti z vami. Srčno želel. Torej, to je dejanje ljubezni. In potem vzame kruh, ga blagoslovi in reče, to je moje telo, vzemite in jejte. Potem vzame kelih, ga blagoslovi in reče, to je moja kri, ki se za vas in za vse preliva v odpuščanje grehov, vzemite in pite. In ko so to storili, je rekel, to delajte v moj spomin. Ko imamo vsak dan mašo, že 2000 let vsi duhovniki, nasledniki apostolov, delamo to, kar nam je naročil Jezus. Vzamemo kruh, ga blagoslovimo, izgovorimo posvetilne besede, ki jih je rekel Jezus, nad kruhom, nad kelihom. In potem tudi mi ponovimo Jezusove besede. To delajte v moj spomin. To delamo v Jezusov spomin. Ne se spominjamo, ampak delamo. V tem se razlikujemo od evangeličanov, ki pravijo, to je samo spomin na zadnjo večerjo. Mi pa pravimo, skupaj s cerkvijo že 2000 let, ker oni šele od Lutra naprej tako govorijo. Prej so enako govorili kot mi, Jezusovo telo je tu. Ne samo spomin, ampak to delamo, kar je delal Jezus. Posvečujemo in delimo. Delimo ljudem. To, da je Jezus med nami 2000 let podobi kruha in vina, ko nas hrani, to je velika reč. To se je lahko izmislila samo Božja modrost. Modrost. To se je lahko izmislila samo vsemogočnost. Jezus je tukaj tudi pokazal svojo Božjo naravo. Vsemogočnost. In predvsem pa njegova ljubezen. Ker nas ima rad. Zaradi naš ljudi, zaradi našega zveličanja. Ko imamo mi na 100 duhovnih vaj, odrina globoko, to je najgloblja resnica in skrivnost, ki jo obdelujemo. Vse je resnica, vse je od Boga. Cel evangelije Božje, ampak lahko rečemo, tu je središče. Tu je glavna točka. Bolj kot to, kar je Jezus storil pri zadnji večeri, ni mogel storiti.
da o tej skrivnosti premišljujemo, nam lahko pomaga pesem Tomaža Akvinskega. Molim te ponižno, skriti Bog nebes, ki v podobi kruha tajno bivaš res. Glej srce ti svoje, čisto izročim, ker pri misli na te, te se vestopim. Tomaž je bil največji teolog srednjega veka in napisal to pesem, ki ima 7 kitic in vsaka kitica je polna resnice in teološke vsebine. Pomaga nam odriniti na globoko. Če imate doma molitvenik, je gotovo, ker je pesmarica, imate gotovo tudi to pesem notri. Zapojte si jo, preberite si jo, premišljujte jo. Jezus je imel mnogo govorov. Nekateri so kratko zapisani. Ponekod je samo napisano, da je Jezus govoril. Pri zadnji večeri pa je imel najdaljši govor, oziroma najdaljši, kar je napisan. In tudi vsebinsko zelo bogat. V njem je nekaj Jezusovih izrekov, v katerih se lahko ustavimo. Naprimer, mir vam dajem. Ne gre samo za mir v nasprotju z vojno, ampak za stanje človeka, ki je usklajen. Kaj je mir? Mir je usklajenost s prirodo, samim sabo, s ljudmi, s Bogom. Če si usklajen, je v tebi mir. Lahko bi rekli z našimi besedami, ko rečemo dobro dan, dobro jutro, dobro večer, lahko noč, srečno, z Bogom. To si želimo in ta mir nam daje Jezus. Mir vam dajem. Ampak je tudi naročil na drugem mestu blagor miroljubnim. Bodimo miroljubni. To je Jezusovo naročilo pri zadnji večerji. Ni nam dal samo samega sebe. Dal nam je naročilo miru. Ali pa, jaz sem trtavi mladik, o tem smo že govorili. Ali pa napovedal je, svet vas bo sovražil radi mojega imena. Sovraštvo je nasprotje ljubezni. Nastaja iz zavisti in teži za tem, da drugega ali onemogoči ali pa uniči. Kot na primer Kain. Kain je zasovražil brata, ker mu je zavidal. Tudi Jezus bo umrl kot žrtev sovraštva. Svet vas bo sovražil. Kdor hodi za njim, bo izkusil njegovo usodo. Napovedal je, učenci bodo preganjani radi njegovega imena. A temu naj se ne čudijo. Kaj bi se čudili? To spada zraven. Na vas. Zato ne bodite žalostni, ampak veselite se, ko boste radi mojega imena morali trpeti. Tako namreč postanemo podobni njemu in bomo njim. Bomo z njim. Potem pravi Jezus, Oče, ne prosim, da jih vzameš sveta, ampak jih varuješ hudega. To je neke vrste odgovor tistim, ki zaradi raznih stisk napovedujejo, da bo konc sveta. Bo, sveda bo. Ampak ne misliti, da je to naša glavna tolažba. Konc sveta bo pa nas bo rešil. Glavna tolažba je, da zaupanjo v očeta. Ne vzemi jih iz sveta, varuj jih hudega. Zaupamo, verujemo, da bo oče uslišal za svojo prošnjo, in nas varoval hudega. Potem pravi, vaša žalost se bo spremila v veselje. To se je zgodilo čez 2 dni, ko je vstal. Ko to je bilo na veliki četrtek, na veliko noč je vstal. In kaj piše evangelist? Razveselili so se učenci, ko so videli gospoda.
obupani so bili. Konc je vsega. O, Jezus je živ, Jezus je tu. O, o, kakšno veselje. Vaša žalost se bo spremenila v veselje, predvsem v večnosti. Vašega veselja vam nihče ne bo vzel. To je obljuba. Potem Jezus pravi, prosim za tiste, ki bodo po vaši besedi vame verovali. Kdo pa so to? Tudi mi. Po 2000 letih verujemo v Jezusa, ker nam ga oznanjajo njegovi apostoli. Tudi mi smo zajeti v Jezusovo prošnjo očetu in verujemo, da se to res dogaja. Naš blagoslov je, oziroma blagoslov nad tistimi, ki verujejo vam po njihovem oznanjevanju. In še, recimo, končno, čeprav jih je še več, ostanite v moji ljubezni. Ostanite v moji ljubezni. Katera je to Jezusova ljubezen, v kateri ne ostanemo? Najprej tista, s katerjo ljubi očeta. Tako velika in močna je, da je rekel, jaz in oče sva eno. Ostanimo v Jezusovi ljubezni, pa bomo tudi mi z očetom povezani. Tudi mi smo zajeti v to ljubezen, ko ljubimo Jezusa. Druga je pa ljubezen do nas. Ostanite v moji ljubezni. Jezus nas ljubi, mi ljubimo njega. Radi nas in našega izveličenja je prišel z nebes. Se je utelesil, postal človek, dal nam telo in kri. Ostati v njegovi ljubezni pomeni dati največ, kar moremo dati njemu. Največ. Ali vrniti Bogu. In največ, kaj moremo narediti iz sebe. Kaj lahko največ narediš iz sebe, kakor da živiš v Jezusovi ljubezni. Ostanite v moji ljubezni. In na nekem mestu apostol Pavel pravi, ali se sprašuje, ko govori, kako ima rad Jezusa. Kdo nas bo ločil iz ljubezni Kristusove? Kdo? Ali to, ali to, ali meč, ali lakota, stiska, preganjanje, karkoli. Ni reči, ki bi nas ločila od ljubezni Kristusove. Naj tudi nas nobena stvar ne loči od ljubezni Kristusove. Hvala lepa, da smo bili skupaj, pa nasvidenje prihodnič.